Ko sem prišel prvič v Ameriko, vse sem imel, edino, kar sem mogel spremeniti, način igre. In verjetno ni bilo lahko, ne? Ne, mislim, sem imel tudi dneve in noči, ko sem bil sam v sobi in ko sem jokal. Tisti, ki hrepenijo, da bi šli po tvoji poti, morajo vedeti, da kakšenkrat tudi uspehi niso nagrajeni z neko super srečo, ne? Če bi igral v Ligi NBA mogoče še 2-3 leta, to ne bi nič kaj spremenil moje življenje. Zato sem tudi rekel, raj končam, pa da imam lahko še dokaj dobro koleno, da lahko tečem z mojim tamalima, da se lahko igram. Na koncu pa čutiš neko zadoščenje. Si pomirjen s sabo, si spomnil. Točno to. Imel sem fenomenalno kariero. Jaz sem tukaj vse dal, igral sem 12 let za Slovenijo in ne bi nič spremenil. Dobrodošli v Mastercard podcastu Navdiha. Moj gost je Goran Dragić. Je eden najboljših slovenskih košarkarjev in športnikov vseh časov. Igral je v Evropi in Združenih državah Amerike, med drugim za tako slavne klube, kot so Brooklyn Nets, Chicago Bulls in Miami Heat. Je prvi Slovenec, ki je nastopil na All-Star tekmi slovite lige NBA. Najbolj in najraje pa si ga bomo verjetno zapomnili kot kapetana slovenske reprezentance, ki je leta 2017 osvojila naslov evropskega prvaka. Na zadnji dan lanskega leta je naznanil svojo športno upokojitev, imenitno kariero bo na njegov dobrodelen način sklenil avgusta v noči z maja v Stožicah skupaj z nekaterimi najbolj slavnimi košarkarji sveta. Toda kot predsednik republike mu jabolka navdiha leta 2014 nisem uročil zaradi športnih dosežkov, temveč zaradi njegovega plemenitega srca, izjemne srčnosti in dobrodelnosti. Goran, dobrodošel. Hvala. Konec avgusta, torej na nek simbolen način zaključuješ tvojo športno kariero in začenjaš neko novo pot. Lahko poveš kaj več o tem, zakaj si se odločil za to in kako? Ja, je res, da mojo športno pot sem končal že 1 leto nazaj, ampak nekako ideja je prišla, da naredimo eno tekmo v tej dobrodelni luči, da nekaj naredimo za okolje, iz kje sem prišel, tako da noben v Evropi ni naredil take tekme, večinoma to delajo nogometaši, tako da mi smo šli v ta projekt, da naredimo nekaj drugačnega, tako da 23. avgusta je gala event, 24. avgusta je tekma Noč zmaja. Prišlo bo zelo veliko mojih soigralcev, potem tudi igralcev, proti katerim sem igral, tako da vse je pa zapakirano v dobrodelno noto, tako da smo zelo veseli. Zbrana sredstva bodo šla na 2 konca, ne? Ja. V tvojo fundacijo in za botrstvo v športu. To pomeni, 20% gre v Goran Dragić fundacijo, 80% v botrstvo v športu. In kolikor poznamo Slovence oziroma naše ljudi, kolikor poznamo na nek način njihovo občudovanje do tebe, boš zbral veliko sredstev in to ti bo verjetno znova pomenilo neko zadoščenje, ne? Ja, mislim, jaz zmeri pravim, da Slovenija mi je veliko dala. Tukaj sem začel mojo športno pot, tukaj sem preživel otroštvo, tako da zdaj sem nekako v tem delu življenja, ki lahko pomagam, ki imam več časa, da nekaj naredim za otroke v Sloveniji, tako da to mi je nekako poslanstvo in s tem se tudi hočem ukvarjati v prihodnosti, tako da glih zaradi tega vidika smo se odločili, da bomo naredili to tekmo. Moram priznati, da je zelo veliko dela, ampak imam zelo lepo ekipo okoli sebe, ki mi zelo veliko pomagajo in mi smo zelo dobro organizirani, tako da ko mi čakamo. V bistvu boš združil 2 stvari, ki te na nek način odlikujeta, fenomenalno športno kariero in tvojo srčnost in dobrodelnost. Zakaj misliš, si skozi ves čas tvoje uspešne športne poti čutil to potrebo, kot praviš, da vračaš družbi nazaj? Saj tebi, pravzaprav, če sme biti odkrit, ne, skoraj brutalen, ni dala nič več kot vsem ostalim. Ampak zakaj ti toliko bolj kot ostali čutiš to potrebo, da vračaš? Pa dobro, jaz sem to nekako, ko sem bil v otroštvu, mi doma nismo veliko imeli, ampak sem imel res fenomenalno otroštvo. Oba starša sta mi dala vse, kar je bilo možno.
Ampak na koncu tudi večinoma časa sem preživel v Bosni, pri dediju, potem tukaj v Sloveniji in nekako tudi vidiš drugačna svetova. Sem rekel, če lahko nekaj naredim na tej noti, da pomagam tem mladim fantom, seveda še posebej na tej športni poti, kajti to je tisto, kar me veseli, to je tisto, kar sem dal skozi. Imaš občutek, da je med otroci, med mladimi ljudmi skrito še veliko več talenta in pripravljenosti, da naredijo iz sebe, pa ne morejo, ker jim okoliščine dovoljujejo? Ja, jaz mislim, da ja, kajti vemo, da šport je zdaj postal drag, moramo res oprema, superge, ne glede katerikoli šport, tenis, tako da moraš res veliko truda vložiti, potem moraš imeti zadosti finance, da lahko nekako priješ do tega nivoja, da se lahko sploh boriš z ostalimi fanti iz drugih držav, recimo Španije, Amerike, ki so države, ki mogoče več dajo podarka na to. Je pa res, da moram pa reči, da vsi ti mladi fanti in punce, če nimajo dosti finančne pomoči, imajo pa tisto, kar pa ne moreš naučiti. Hočejo, borijo se, strast, želja, da naredijo ta svoj uspeh in to je tisto, kar mogoče tem fantom, ki vse imajo, to manjka. Si imel ti to takrat v 10, 12, 13 letih, pri 15 si že služil s košarko, ne? Ja. No, ampak kaj je bilo pri tebi odločilno, poleg ljubezni tvojih staršev, o tem nikoli ne nehaš pripovedati in se mi zdi zelo lepo. Kaj je bilo odločilno, da si vendarle iz neke običajne družine, ne, vendarle potem uspel preskočiti v profesionalizem že zelo zgodaj, potem pa tako uspešno delovati pot? Jaz sem že kot otrok sem imel zelo rad šport, ne glede... Ampak imajo tudi drugi otroci radi. Ja, ampak jaz sem jaz sem že od mladih nog vedel, jaz hočem biti profesionalni športnik. Tudi še drugi otroci bi to želeli. Ja, imel sem to željo, ampak... Je bilo toliko več želje kot pri drugih? Kaj bi rekel, kaj je odločilo? Jaz bi rekel to, podpora staršev, to je številka 1. Potem pa pri 11 letih sem igral na Iliriji, to je bil moj prvi klub in takrat v bistvu vse je bilo v sklopu igre. S prijatelji smo šli na trening, smo se dobro imeli, po treningu smo skupaj vstali, smo se družili. Prelom bi pa rekel, da je prišel, ko sem spoznal Raša Nesterovića. Takrat sem imel 10-11 let, Rašo je že takrat igral v Minnesota Timberwolves in spomnim se, da je takrat poleti prišel na trening. A se mogoče spomniš, katerega leta je bilo to? Ker jaz sem pa z Rašotom vaterpolo igral na kolezi. Jaz mislim, da je to bilo 2000 ali pa 1999. Ja. Tako, na prelomu, na mileniumu. Tako da to se spomnim, tisto poletje je Rašo prišel v dvorano trenirati in sem mu jaz podajal žoge in takrat, mislim, to je bilo za mene neki wow, NBA igralec, lahko sem del tega, takrat je bil zelo komunikativen z mano, tako da takrat mi je še dal majico in naslednjih 5-6 let sem spal v tej majici. In to je tisto, jaz bi rekel, da mi prebudil to željo v meni, da jaz pa hočem biti kot Rašo, hočem igrati v ligi NBA in to je tisti nekak prvi stik z profesionalnim športnikom, ki sem ga imel in danes je boter mojemu otrokoma in res imamo zelo dober odnos in ja. Kakšno naključje, Goran. Nisem vedel, pa se kar pripravljal na ta pogovor, da bova se pri Rašotu ustavila. Jaz se ga spomnim iz natančno tistega časa. Na kolezu se hodil plavati, v vaterpolo igrati. In on je tudi hodil na vaterpolo, seveda ta amaterski, ne? Ja. To zato, da je malo držal kondicijo pa to. In smo ga seveda vsi malo, kako bi rekel, ga nismo marali, ker je lahko stal, ne? Ja, je dovolj velik, da je prišel do dna in lepo igral vaterpolo, ampak tudi name naredil sijajno vtis. In takrat sem se prvič srečal z športnikom, ki je nekaj pomenil, ne? On je bil v NBA-ju, vsi smo ga občudovali. In ko je prišel k nam, je bil neskončno preprost, sijajen, odprt, duhovit fant, ne? To je name naredilo izjemen vtis, tako kot nate, ne? Ja, in jaz mislim, če se sam nadovežem na to, jaz mislim, da predvsem za mlade punce in fante, ki spoznajo neko osebo v tem obdobju, da naredijo tako vtis na njem, potem... Se pravi, on bi bil lahko v tistem tvojem mladem otroštvu nek navdih.
Tako, On ti je predstavljal kot oseba nek navdih. Ja. Čeprav moram reči, da predtem ga nisem kaj spremljal, ampak potem, ko sem ga pa v živo spoznal, pa ko sem dobil malo tega zanimanja, potem sem pa naredil, kako bi temu rekel, research. In kako je potem padla odločitev za profesionalno košarko? Kako je bilo to povezano potem z drugimi načrti, za šolo? Starši so te vedno podpirali. Ja. Mislim, starši so bili zmeri na vsaki tekmi, oče me je pelil, v bistvu oče je pelil kombi, vse igralce, ki smo igrali v Mariboru, v Celju in po Sloveniji. Želja je bila, mislim, želja je mogoče potem zrasla v še večjo željo, ko sem spoznal Rašota, ampak potem sem pa začel si te cilje postavljati v glavi, da dajmo probati prijeti v Olimpijo. To je bil najboljši slovenski klub v tistem času. In takrat sem pol tudi kazal te igre v mlajših selekcijah, da sem bil mogoče malo boljši kot vsi ostali. V čem si bil boljši? Imel sem to samozavest. Ni šlo za kvaliteto igre ali pa neki... Sem imel tudi kvaliteto, takrat sem dal za osebnost, spet za osebnost. Ja. Ta žar, samozavest, da lahko, da uspeš. Ja, nisem imel, dosti mojih prijateljev pa so bili mogoče v tistem času boljši v košarki, so se pa bal tega trenutka, tekme. Jaz pa ne, jaz pa Oprosti, da vskočim v ta pogovor, moram te to vprašati, ker to se mi zdi bistveno za najen pogovor. Kako je mogoče, da nekdo, ki je tako samozavesten, tako veruje vase, zaradi tega doseže tako veliko, ni aroganten, ni vzvišen, je celo ponižen. Vedno, kadar sem te srečal, tudi jaz osebno, podi si, da je bilo javno, zasebno, vedno si bil skromen človek v tem smislu. Kako si to razlagaš? Jaz se razlagam tako, to prvo mi sem vzgoja, starši, drugo pa, če se spet nadovežem na Rašota. Njemu ni bilo takrat, jaz sem bil 11-10 let. Mu ni bilo odveč nič. Mu ni bilo odveč. Odprl se je, dal mi je šanso, da sem se z njim pogovarjal in to je naredil tak velik vtis name, da mi je dobesedno spremenil življenje. In potem tudi skozi mojo celotno kariero, če pogledamo eden največjih zvezdnikov, Steve Nash, nikoli ni bil aroganten, zmeri bil dostopen do ljudi. On je bil pri Phoenix Sunsi. To je bil tvoj prvi draft, ne, ali kaj? Ne, on je bil moj prvi mentor v NBA-ju, on je bil dvakratni MVP lige NBA, najboljši organizator igre v tistih časih. In to je tisto, kar vidiš. Mislim, da če z delo nekako dosežeš, da si, ko bi rekel, humble, zmeri sem verjel vase, zmeri pa sem bil tudi odprt do vseh, kajti jaz zmeri pravim, je dosti fasade v ljudeh, ampak nikoli ne veš, kaj oni preživljajo, kaj grejo skozi čez življenje. Lahko so to težki trenutki, dobri trenutki, tako da sem zmeri nekako bil zelo odprt, zmeri sem bil dostopen do vseh in zmeri sem bil pripravljen pomagati, kajti v življenju sem izkusil dosti ljudi, ki so mi veliko pomagali, pa tudi tistih, ki mi niso, ampak zmeri sem rekel, jaz bom do vseh enak, to je tisto, kar tako se počutim, ne morem drugače. Dobro, pri tebi ta želja, da pomagaš drugim, še toliko bolj izstopa kot pri drugih, ampak opažam, pri športnikih, veš, da sem jih v 10 letih spoznal zelo veliko, kot predsednik republike, tudi ti si se podpisal na to zastavo slavnih. Ampak tudi v teh pogovorih, ki jih imam zdaj, sem lahko opazil, da se vsi po vrsti na nek način zelo skromni ljudje v tem smislu, kot sem rekel, skoraj ponižni. Se ti zdi, da gre to skupaj, morda celo je paralela med neobičajno velikimi uspehi, se pravi izjemnimi, izrednimi uspehi in to naravo osebnosti? Ja. Rečeš to mladim ljudem, s katerimi se ukvarjaš ti zdaj? Jaz zdaj, ko imam kamp in ko jih nekako jih probam tudi pripraviti na to njihovo življenjsko pot, zmeri pravim, da morajo biti z nogami na zemlji. V bistvu, kako ti se obnašaš do ljudi, tako bo tudi oni vrnili tebe. In jaz mislim, da jaz sem bil zmeri humble in tudi mislim, da to je ena vrlina, ki ljudi zelo podcenjujejo. Kajti čez celotno kariero trdo delam, trdo sem delal, ampak sem bil tudi humble, kajti če nisi humble, mislim, da
da je zelo težko narediti velik uspeh, kajti priskrbljen sem do konca življenja, tudi moje 2 otroka in tudi njima zelo poudarjam, da moraš najti neko strast, neko pot v življenju, ki se boš boril za to, ki ti bo veliko več pomenil, da boš to dosegel in da veš, da si nekaj sam zgradil, da ti ni bilo dano, ampak da si nekaj vložil veliko truda, veliko časa, da ni bilo hitro narejen, ampak je to življenjska pot, ki traja in to je tisto, kar... Ja, se mi zdi, da je pri tebi še toliko bolj poudarjen ta moralni kompas, da se pravzaprav nikoli ne zgubiš v skušnjavah, ne? Ampak da vedno, ne glede na to, kaj se odvija okrog tebe, greš po tvoji poti. Ja, zato si tak kot si, ne? In zato si tudi tako priljubljen. Ja, in to sem tudi videl v moji karieri, kaj ti igralci dosežejo ta status, ki lahko v bistvu odprejo vrata vse posod, imajo veliko denarja, ampak v tem se zgubijo. Potem postanejo arogantni. Tega si se nagledal, verjetno. Ja. In to je zelo veliko v Ameriki, zelo veliko v ligi NBA. Zakaj pa misliš, da njim spodrsne, da jih spodnese? Tudi oni prihajajo z revnih družin, imeli so sanje, in so jih dosanjali. Kar naenkrat pa potem, za razliko od tebe, nekako jim ne uspe ostati na ledu, ampak padejo. Zakaj misliš? Meni preprost odgovor, podpora družine. Vemo, da še posebej v Ameriki vsi ti igralci, ki so v ligi NBA, to prihajajo iz družin, ki nimajo očetovske figure, očeti niso prisotni v njihovem življenju, ali prihajajo z družine, ki imajo zelo veliko problemov iz nasilja, potem tudi, kjer živijo v pogojih, ki niso najboljši za otroke, ampak je zelo veliko faktorjev in to se zelo odraža na njihovo osebnost, na njihovo osebno življenje in potem tudi v prihodnosti vidiš, da je zelo težko. Zdaj eni pridejo iz tega, eni pa ne. Prej si omenjal recimo Nesteroviča, Neša, kot ljudi, ki so te inspirirali. Si morda koga srečal, ki te je posebej razočaral? Si imel do njega neka pričakovanja, potem pa te recimo pustil na cedilu? Recimo, verjetno spet gre bolj ali manj za ligo NBA, Ameriko ali kaj takega. Je bilo enih par igralcev v ligi NBA, ki so bili ki sem jih gledal po tekmah in to, ki so bili moji idoli, in potem, ko sem jih spoznal, nekako sem dobil drugačno mnenje, še posebej po komunikaciji, po odprtosti in vse to, tako da eden izmed teh v bistvu je bil Kevin Garnett. Igral je z Rašotom v isti ekipi, dosti tekem sem gledal, ampak potem, ko sem ga pa spoznal, me pa v bistvu samo tako brush off. In to je bilo to in nekako ne. Te je ta mentaliteta zelo kompetitivna, ne? Ja. V Ameriki te je presenetila, ko si prišel tja, verjetno si jo pričakoval, ampak vseeno je zelo surova, ne? Ja, me je. V začetku sem imel kar veliko težavo, zdaj verjel sem sam vase, ampak oni še zmeri tekmujejo in kadarkoli vidijo, da proti njim igra kakšen belec. Še vedno praviš tako? Ja, še dodatno grejo na nož. Kdo je že ta slavni bostonski igralec? Larry Bird, ja. Ni on nekako razčistil s temi težavami? Ampak je še zmeri to prisotno. In to je tisto, kar recimo eden izmed teh vidiš, da oni se pogovarjajo med tekmo, dajmo napadati tega belca, prihaja iz Evrope, ni dovolj fizično močen, mislim, da se bo zlomil. In to je tisto, in potem, ko jim dokažeš, da to pa ni to, da imaš to samozavest, da greš nazaj proti njimi, potem pa dobiš ta respekt, ki ga potrebuješ. In eden izmed teh je recimo tudi Luka, ki je prišel v ligo NBA, ki je bil draftiran, ne vemo, ni dovolj hiter, ni dovolj močen. Ni dovolj močen, bil je 3. pik na draftu, mislim, da je to previsoko, je Evropejc, ampak potem pa je prišel in je dokazal, da lahko igra, zdaj pa. Ampak to je sjajno izhodišče za vprašanje. Kaj je tukaj odločilo, da si šel naprej? Ti, Luka, prej si rekel samozavest, ustrajanje? Ja. In verjetno ni bilo lahko, ne? Ne, mislim, sem imel tudi dneve in noči, ko sem bil sam v sobi in ko sem jokal in sem... Daj povej malo več o tem, ker se mi zdi, da
ljudje, ki občudujemo šampione, kot si ti, mislimo, da je uspeh linearen. Ne? Ja. Od točke 0 do 100, brez problemov. So problemi. Ne, Povej malo o tem, zelo- kako si se ti lotil tega? Je zelo veliko problemov na poti do cilja. Imaš veliko padcev, veliko vzponov, ampak tisto, kar Kaj je... si rekel, da si jokal v svojem? Ja, mislim, naprimer, prva sezona v Ligi NBA, prvič, nisem drugič od doma, Phoenix Suns. ja, prvič sam v Ameriki, predstavljal sem si pot malo drugačno, da bom že prvo sezono dobil minutažo, da bom igral, potem sem prišel v ekipo, trener me takratni trener Terry Porter me ni maral, tako da me je dal na stranski Te tir. ni maro, zakaj? Ne vem, pač nisem bil Okay. po okusu, po igralskem okusu, ki ga je on želel. Tako da me je dal na stranski tir, nisem treniral z ekipo, sem treniral individualno sam. Tako da to so tisti, ki prijo tisti dvomi v glavo, a sem dovolj dober, kaj tukaj delam. Potem verjameš in takrat sem tudi prvič začel delati z dr. Tuškom, športnim psihologom. Sjajen. Ja, ki sem nekako rekel... On je svetovno priznan. To je svetovno znan, ja. On se mi zdi, da je eden res najboljši. In res, on mi zelo veliko pomagal na začetku moje kariere. Šel sem čez... Kaj ti je svetoval, če ni skrivnost? Pa ne, imel sem te različne dihalne vaje, potem sem šel v to, da sem se nekako znebil tega stresa, da sem verjel, da sem si postavljal te cilje in da nisem toliko dajal poudarek na tem, kaj se dogaja okrog mene in kaj si recimo drugi mislijo in trenerji, ampak da se nekako postavim v bistvu samo jaz in moja glava, da samo mislim v mojih ciljih in da delam proti tej smeri. In nikoli nisi nehal verjeti vase? Ne, nikoli. Tudi ko je bilo najtežje. Ja, ampak so bili dvomi. Mislim, to vsak človek ima dvome, ampak tisto, kar je najbolj pomembno, da takrat, ko imaš te dvome, da se dvigneš in da greš naprej. Ampak si mislim, da ne glede na to, kako dober si, ti, Luka, vsi, ki ste nastopili v Ligi NBA, tudi jaz sem šel nekajkrat na tekmo v Združenih državah, videl sem to vzdušje. Ja. Vstopiti na parket v enem trenutku, da opiši ta trenutek, mislim, to je noro vzdušje, tam so fantje, ki predstavljajo svetovna imena košarke in zdaj greš ti na parket in kurja pot. Se spomniš, kako je bilo prvič, ko si šel na parket? Ja, moram reči, da prvič sem se, če se spet nadovežemo, da me nikoli ni bilo strah. Te ni bilo strah? Ni me bilo strah, ampak ko sem prvič stopil v igro v Ligi NBA, sem imel pa res tremo. In takrat sem že igral v Euroligo za reprezentanco, vse te tekme, ki veliko pomenijo, ampak ko sem prvi stopil na parket v Ligi NBA, sem imel pa zelo veliko tremo. In ja, zelo slabo sem odigral. Mislim, da sem prvih 2 minutah 3 žoge izgubil. Takrat je, če se spomnim, takrat je bil glih tekma na TNT-ju in je takrat Charles Barkley takrat rekel, ja, Dragič, on si more spremeniti prejing v tragic. Oh my God. In tako da takrat se spomnim, da sem prišel domov, vsi moji prijatelji so mi poslali message, kar je rekel, in to me zelo sem si vzel v srcu, ampak me je podprl neko drugo pot, sem rekel, mu bom dokazal, da je bil narobe. In sem tudi to dosegel, da potem, ko sem bil na All-Staru in sem prišel do njega, in sem mu rekel, sem mu stisnil roko in sem rekel, in sem mu prav povedal to zgodbo, da ne v tem smislu, da je mislil narobe, ampak tem, da mi tudi pomagal, kajti če ne bi imel tega ognja, to, da bi dolil malo na olje na ta ogenj, jaz mislim, da ne bi tudi bil toliko požrtovalen in da sem se toliko boril v moji karieri. Tako da sem rekel mu hvala,
sem rekel, da sem velik fan njegov še dan danes. In potem vsakič, ko sem ga videl, me je objel. Se pravi, bi rekel, da te neuspeh ne potre, ampak ti da celo neko voljo novo? In vsi, tudi recimo slovenski mediji, ko sem odšel v NBA, vsi so dvomili, da grem prehitro, da se bom nazaj vrnil. Potem tudi nisem igral, so pisali, prav smo imeli. Ampak moram reči, v tistem trenutku sem bil jezen, ampak na koncu so zelo veliko pripomorali temu, da sem tudi uspel. Ko omenjaš ta prestop iz Evrope, ti si igral v Španiji, ne? Poleg slovenskih klubov, greš v Ameriko, tukaj si skakal nad vsemi ostalimi, potem pa prideš tja in te čaka pod košem šak ali kakšen tak. Tako. Kaj pol narediš? Takrat sem imel zelo... Si šel potem na te fizične vaje, si se poskušal okrepiti ali si ostal... Konstitucija si imel vedno enako, ne? Vedno enako, tudi ko sem prišel prvič v Ameriko, nisem nič kaj preveč delal na masi, bil sem eksploziven, bil sem dovolj hiter, bil sem dovolj skočen, vse sem imel, edino, kar sem mogel spremeniti, način igre. Kaj ti v Evropi, v Olimpiji, ko sem igral, sem bil toliko dominanten od vseh, da sem se nekako samozadovoljil s tem prodori in zaključkom nad ljudmi, in mogoče nisem toliko delal na moji igri. Tako da takrat nisem bil glih dober šuter, pa ko sem prišel v ligo NBA... Evropa ima bolj to igro sistema kot... Je bolj, v bistvu sem se naučil sem se sistema, kako delovati v sistemu. To v Ameriki sistem je malo drugačen, ampak sem mogel pa spremeniti, predvsem delal sem veliko na mojem šutu, na floaterju, v bistvu na raznih zaključkih, ki sem jih mogel dodati, da sem lahko nekako igral v ligi NBA. Kajti prvo sezono na treningu sem šel na šeka, banana in nisem mogel, ne. In potem začneš razmišljati, zdaj pa moram nadgraditi mojo igro, da lahko postanem uspešen, ne samo v Evropi, ampak... No, in to ti je uspelo, ne? Čemu bi pripisal to, da ti je uspelo? Si treniral več, si treniral bolj inteligentno? Kaj te je tam odlikovalo, da si pravzaprav dosegel to visoko raven NBA lige? Mislim, da smo naredili en dober koncept, en program za mojo prihodnost. Takrat moj agent Rade Filipović živi v LA-ju in takrat mi je dodelil tega osebnega trenerja, tudi v bistvu fizičnega. Po koncu sezone sem veliko treniral v LA-ju na pesku, da sem bil kondicijsko dovolj pripravljen za sezono. Potem pa Nešo Trajković, on je v bistvu iz Beograda, osebni trener, z njim sem preživel 6 mesecev skupaj v Phoenixu, vsak dan smo delali 3-krat na dan, in to je tisto, kar sem vedel, da moram narediti. Če tega ne bi naredil, bi pa moja športna pot šla v drugo smer. Potem so te začeli počasi sprejemati medse, ne? Tudi mediji ameriški, ne? Na zadnje so vendarle morali priznati, da imaš neke odlike. To ti je potem še okrepilo samozavest in potem si šel med. Definitivno. Potem so v bistvu je bila menjava trenerja, nov trener prišel, mi je takoj dal šanso. Sem igral 15 minut po tekmi, ampak to je tisto, na kar se pripravljaš. Mogoče v karieri v NBA dobiš 1-2 šansi, in če nisi pripravljen, si zamudil, ko bi rekel, vlak za naprej. Prej si rekel, kako je, ko greš prvič na igrišče. A se spomniš, kako si dal prvi koš? Če si imel kakšne občutke takrat, ali se tega ne spomniš? Po moje, mislim, da ukradel sem žogo na svoji polovici in sem dal v kontri koš. In to so po moje kakšni blaženi občutki. Se mi zdi, da mora biti to neko super veselje. Super veselje. Nekaj, da si na pravi poti, da si dokaz, da imaš še zelo veliko za narediti, ampak da si na pravi poti, da greš proti tem cilju. Kdaj si začutil, Goran, da si prišel da so te sprejeli za svojega in da nekako, ti si organizator igre po športnem poklicu, ne? In da ti zaupajo, da ti dajo žogo, da imaš žogo in da jo daš. Druga sezona v ligi NBA. Takrat, ko sem igral za Phoenix, takrat smo prišli v playoff, zgubili smo v konferenčnem finalu proti Lakersom. Takrat je Kobe Bryant, pokojni Kobe Bryant, igral neverjetno. Ampak takrat sem prvič dokazal, da
da lahko, kajti takrat sem dal 24 točk v zadnji četrtini proti San Antoniju. To je ena ekipa, ki Phoenix Sunsi v zgodovini so imeli zelo veliko problemov, zmeri so nas oni premagali v play-offu. To leto 2010 smo pa jih 4-0 zmagali in takrat je bilo res en dokaz, da lahko igram na najvišjem nivoju, da lahko vodim ekipo in od takrat je moja kariera samo šla navzgor. Si znam predstavljati, da zlasti v Ameriki, ki je tako kompetitivna, tako tržna, če želiš, da potem verjetno športni uspehi nekako grejo z zaslužkom ali ne. Kako je s tem? Kdo skrbi za to? Si sam, z agentom? Kako gledaš na to? Ne, v NBA moraš imeti agenta, tako da to gre prek agencije. Agent, v bistvu jaz pa agent se prvo pogovarjava, kakšna vsota, nekje bi pogajanja, je pa vse odvisno od kako igraš, koliko si za ekipo pomemben. Zdaj gradiš, jaz takrat v Phoenix Sunsih sem si ustvaril neko ime, potem sem imel, kako bi rekel, eno razočaranje veliko, kajti vodstvo kluba se je zamenjalo, tako da takrat so imeli druge plane in so me takoj tradali. In takrat sem imel še eno leto pogodbe in to je bilo tisto, nov klub, novo mesto, nov trener, zdaj pa moram odigrati. Če ne odigram to sezono dobro, potem po mojem ne bi bilo te druge pogodbe. Ampak kolikor je to seveda težko, ne, se mi zdi, vendarle ves čas veš, da si profesionalec. Ne? Ja. Si na trgu košarkarskem, to se dogaja z vsemi, je del posla, ne? Ja, sprejmeš to, čeprav kakšenkrat zgrenkobo. Ja, sprejmeš, ampak prvič je zmeri najtežji. Tako da prvič, ko sem bil traden, je bilo res hudo. Potem pa veš, da je to sestavni del športa, da na to nimaš vpliva. Edino, kar lahko nekako vplivaš, je s svojimi igrami. Boljši igraš, bolj si pomemben za ekipo, potem te... In vse je bilo vedno osredotočeno, se mi zdi, na košarko. Ne? Nisi si poskušal ustvariti doma ali pa nekega bolj, se mi zdi, luksuznejšega bivališča, kjerkoli si že igral, ampak to je bilo vse samo tam, zraven. Ja. Ni bilo osrednje je bila košarka. Ne, v bistvu ja. Zdaj v Phoenixu sem preživel 6 let, tako da takrat sem si tam ustvaril dom, kupil hišo, vse. Tako da potem bil pa ta trade, potem pa začneš razmišljaš malo drugače, potem sem prodal to hišo, sem si nekako ustvaril življenje v drugem mestu, ampak res, da bi pa rekel, da sem prvič začutil tisto, da je moj dom in da si lahko ustvarjam življenje, pa Miami. Ja. In zdaj sva v Miamiju, ne? Nekako je to tvoj drugi dom, ne? Ja, to je moj drugi dom. Tudi srcem se mi zdi, da če si zaigral za kakšen klub, zlasti se mi zdelo, da si za tega, ne vem, mogoče sem samo jaz tako videl. Ne, tam sem pustil... Tam si prišel domov. Ja, tam sem pustil največji pečat, pa res sem se počutil doma, tudi najboljše igre sem pokazal tam in tudi mesto mi ugaja, je blizu Evrope. Phoenix je bilo res daleč, ampak to je tisto, kar sem prvič začutil v sebi, da tukaj bi pa lahko po karieri ustal. In Miami ti je bil všeč v vseh razsežnostih. Tudi v tem smislu osebno si tam ustvaril nekaj, kar bi lahko imenoval zdaj tvoj novi dom. Ja, spoznal sem zelo veliko ljudi, imam zelo veliko prijateljev tam, ustreza mi klima, ob morju si, potem tudi velik del otroštva, oba moja otroka sta tam preživela, hodita v šolo, tako da tam smo si zgradili to življenje, ki ima zelo veliko prijateljev, tako da nekako potem tudi vidiš, kje se otroci počutijo dobro. In vendar, ko smo malček prej poklepetala o vzponih in pacih, ena taka grenka izkušnja je prav v Miamiju. Prideš praktično v finale in se začne tekma in... Ja, zdaj moramo vedeti, da je 82 tekem, v 6 mestih igraš veliko tekem, si nekako pripravljaš za te sanje, ki si vsak športnik želi, da igraš v finalu. Tako da meni je to uspelo, sem prišel do finala, bil sem najboljši igralec in potem prvih 5 minut prve tekme v finalu sem si strgal stopalni lok, vseh 5 tetiv in to je bila ena zelo težka izkušnja za mene, kaj ti začneš, zakaj glih zdaj.
Celo življenje sanjaš o tem, da igraš v finale, da osvojiš, in to se je meni na koncu zgodilo. Je bilo preveč, si bil fizično preobremenjen ali čemu se je to zgodilo? Če po prvič povem, jaz sem že... Že ogret mogoče v tem? Ne, celotni playoff sem igral poškodovan. Imel sem bolečino v peti in vsako jutro, ko sem se zbudil, nisem mogel stopati na nogo, potem smo delali te terapije, bil sem na tabletih in nekako, ko sem se pogovarjal z zdravnikom, je v bistvu rekel zdravnik, potem smo naredili, ko bi rekel, second opinion pri drugem zdravniku in vsi zdravniki so rekli isto. Da to je bolečina, da imam natrgano to vez, ampak da je 95%, da se ne bo strgala, samo 5% je možnost, da se bo strgala. In seveda, mislim, ko slišiš te številke, procente, rečeš, to je dovolj, gremo. In jaz sem cel tisti playoff igral in to se je samo slabšal in na koncu pred finalom sem rekel, bolečina je res velika, ampak nisem imel nobenih težav z eksplozivnostjo, tekom. Zmeri sem bil dober z bolečino, tako da sem rekel, samo še 4 tekme imamo do konca, bomo zdržali. In takrat sem rekel, da bom vzel injekcijo za bolečino, da bom lahko igral sproščen. In takrat se je strgala tetiva. Ne more biti bolj groznega občutka. Ne greš tekme, konec. Ja, konec. Mislim, še danes se spominjam, na stopalnem loku se je začela uteklina, kada sem imel tenis žogco, nisem mogel več stopati na nogo in potem, rehabilitacija traja 6 mesecev, ampak jaz sem se vrnil po 5 dneh. Na igrišče? Ja. Kako je bilo pa to možno? Ja, blokada v nogo. Imel sem tako veliko željo, da hočem pomagati ekipi, da sem se, takrat smo že izgubljali 3-1 proti Lakersi, in sem rekel, dajmo probati to zadnjo tekmo, sprobaš vse, kar je možno. Jaz sem dobesedno sam sebi sem naredil operacijo, kajti kadar imaš te težave s to stopalnim lokom, če se že toliko malo pretrga, potem ponavadi narediš, greš pod nož in ti oni pretrgajo to in potem se to tako zaraste in lahko moraš samo delati. To si sam storil, ali kaj? Ja, sam, v bistvu, ko mi je počela tetiva, sem naredil... Kako si človek Božji to sam storil? Ja, na igrišču, ko sem bil, sem naredil, v bistvu sem Do konca? Do konca. Ja, in zdaj tetiva, zdaj nimam tetive, v bistvu, moram vse vaje delati za stopalni lok, da se mi ne sesedejo, v bistvu. In to je to, v bistvu, to je to. In Čakaj, Goran, ti zdaj to prepoveduješ, kot da je to najbolj običajna stvar. Skratka, odrekanja grejo tako daleč, da storiš tudi v bistvu, ta želja, da bi zmagal v finalu. Ker sem imel ta problem s to poškodbo. Tetiva je bila toliko poškodovana, da tudi če po koncu finala, če tetiva se ne bi strgala, bi mogli iti pod nož in oni bi to tetivo dobesedno s tem se to lažiš, da si šel pretrgal. Tako da jaz sem sam sebi naredil operacijo in na koncu je doktor rekel, lahko se vrneš, lahko vzameš blokado, ampak ne moreš poslabšati situacije. Tako da zato sem se odločil, da se vrnem, ampak to od kolka dol ne čutiš noge, v bistvu je mrtva noga. Skratka, bili so čudoviti, bili so tudi grenki trenutki in potem se nekako športna pot mora nekoč končati. Kako se izbere trenutek, zlasti, če gre za športnika, ki je tako osredotočil svoje življenje na nekaj, kar je imel tako rad? Ja, zdravje. Mislim, da to je glavni faktor tukaj in seveda tudi družina. Na koncu vidiš, da če bi igral v Ligi NBA mogoče še 2-3 leta, to ne bi nič kaj spremenil moje življenje. Koliko časa ti je vzelo to premišljanje, kdaj je pravi trenutek, da se posloviš? V bistvu dobesedno šel sem v LA zdravniku za koleno, v bistvu je odprl koleno, naredil operacijo, nekako sem upal, zdaj bom dobil novice, ko bojo pozitivne, ko bo rekel, lahko še igraš 3-4 leta. Na koncu sem pa dobil, da je rekel, da je moje kolenjo v zelo slabem stanju in da je v bistvu kost na kost. Da lahko še igram, ampak bom imel zelo velike bolečine, koleno bo zatekalo
In takrat sem se Pravi, odločil. odločitev je bila na nek način neizogibna. No. Tako, ja. ja. Tako da ti je bilo v tem smislu lažje sprejeti? Ja, definitivno, lažje. Pa tudi rekel je, lej, če bomo še zmeraj se lahko ukvarjam s športom, ne profesionalnim, ampak amaterskim. In zato sem tudi rekel, lej, raj končam, pa da imam lahko še dokaj dobro koleno, da lahko tečem z mojim tamalima, da se lahko igram. Ampak na koncu, Goran, vse si podredil v košarki in seveda jo boš še igral, neprofesionalno, za otroke. Ampak vendarle, to je prelom v življenju, ne? Ja, definitivno. Kako si se potem, decembra 31. najaviš, konec kariere, kako se zbudiš v novo leto? S kakšnimi pričakovanji? Kaj te zdaj tako motivira? Z dvomi. Z dvomi. Ja, definitivno z dvomi. Mogoče celo neka depresija? Ne, nisem. Depresijo sem imel samo zelo čuden. Samo, ko smo osvojili evropsko prvenstvo. Po koncu? Ja. Zaradi iztrošenosti? Zaradi iztrošenosti, zato, ker sem si vsa ta leta, ko sem igral za reprezentanco, to je bil moj največji cilj. In vsakeč, ko sem šel spat, sem sanjal o tem, da osvojimo to kolajno. In na koncu, in potem se to dobesedno zgodilo, in sem si rekel, kaj pa zdaj? Jaz sem dosegel ta cilj, mislil sem, da bo to zelo, da bo to, ko uspem ta cilj doseči, da bo to zelo wow. Je bilo wow, ampak ni bilo v sebi, nisem tako čutil, nisem bil tako vesel. In ne vem zakaj. Ampak izgledalo pa ni tako. Sem bil vesel glede uspeha, ampak ni bilo, ne vem. Mislil sem, da si bom zafilil s to kolajno, da si bom zafilil eno luknjo. Ki si jo pričakoval. Točno to. Ni bilo tiste izpolnitve. Ja. In potem sem rekel, kaj pa zdaj v življenju, zdaj nimam več cilja. In nisem imel več cilja. V bistvu košarka se mi zamerila v tistem obdobju. To je zelo zanimivo, kar si zdaj povedal. Ja. Ne bi nikoli mislil, da nekdo, ki je pravzaprav v bistvu moja pričakovanja so bila zelo velika, ko bomo osvojili kolajno. In potem, ko smo da boš čutil neko zadoščenje, super zadoščenje. In tega nisi. In tega nisem čutil. In to te je potrlo. Ja, ne vem. Kako je pa to izgledalo, si ne znam predstavljati. Imel sem spal sem po 15 ur na dan, nisem bil zainteresiran, slabe volje sem bil, skozi me nekaj bolel, šel sem zdravniku, pregledal vse, rekel, vse je v redu z mano, samo glava ni bila v redu. Sem ti hvaležen, da si nam zaupal to izkušnjo, ker tisti, ki hrepenijo, da bi šli po tvoji poti, morajo vedeti, da kakšenkrat tudi uspehi niso nagrajeni z neko super srečo, kakšenkrat celo z nekim vakuumom. Ja. In potem si se nekako tudi z tega zvlekel. Ampak ja, za nas, sem športni psiholog spet in ne začneš si postavljati te spet manjše cilje. Ampak za nas bo verjetno ta kolajna res zlata še dolga leta in desetletja. Zate pa mogoče tudi v tem smislu ne predstavlja nekega vrha ali pač? Je predstavlja vrh v moji športni karieri. Jaz sem Slovenc, moj oči je Srb, jaz sem pravoslavne vere, ampak jaz sem za Slovenca, jaz sem tukaj rojen, jaz sem tukaj vse dal, igral sem 12 let za Slovenijo in ne bi nič spremenil. Mogoče še tisto leto, eno leto, ko sem spustil, Jure Zdovč je bil trener Evropsko prvenstvo v Zagrebu, sem podpisal novo pogodbo z Miamijem in takrat mi je Pat Riley v bistvu dobesedno rekel, da ne smem iti, in nisem šel. In če bi pogledal za nazaj, bi se nekako uprl in bi šel. No, ampak ko si zaključil kariero, zdaj na predvečer čudovitega dogodka v Stožicah, noč zmaja, pa čutiš neko zadoščenje. Si pomirjen s sabo, si izpolnjen. Točno to. Jaz sem pomirjen, imel sem fenomenalno kariero. Košarko, kar pogrešam, je adrenalin, garderobo, pa tekme. Treninga ne. To je tisto, kar zato zelo zanimivo. Na koncu koncev to, glede, da ne pogrešaš tekme, imaš lahko to zdaj, ko nisi profesionalc. Ja. Imaš lahko v slačilnico. Ja. Res, ampak ne vem, zdaj sem že eno leto odsoten tega dela življenja, ampak imam zdaj druge prioritete.
več časa preživim s malima, zdaj jih vozim na trening, dajem nasvete Mateju, Viktoriji, grem v šolo, grem na razne šolske prireditve. Tako da zdaj me to veseli in zdaj šele vidim, jaz vem, da je košarka bila moja služba. Ampak zdaj tudi dojamem, koliko veliko časa sem zgubil z mojimi otroki. Poznava te občutke. Goran, meni in vsej naši ekipi je bilo veliko čast, da si prišel, da si se tudi tako odprl. Sem ti hvaležen za vse, kar si rekel tistim, ki vidijo v tebi en vzor in ne bo tako tudi naprej. Ti želimo vse dobro. Hvala. Hvala, Goran. Živjo. Mi pa se vidimo v naslednji epizodi podcasta Navdiha. Srečno.